Pa, ne vem, jaz mislim, da ni bilo nič posebnega, ne. To se pravi, če vzamem svoja leta, ne, pol moram reči tako, duhovniki so takrat bili, taki, dobri gospodje, pobožni gospodje, fajn gospodje, gospodje, katerih se je bilo dobro izogniti. Salezijanci pa niso bili taki in to je bilo to. Okej. A si imel, se pravi, samo odločiš se, pač od zmeraj si vedel, da boš duhovnik, da boš... Ne, da bom duhovnik, ne, da bom salezijanec, ja. Od prvega srečanja po moje s prvim salezijancem, ki sem ga poznal, ja, to hočem biti. Mislim, to hočem biti. Na takšen način hočem jaz tudi ustvarjati, delati, počenjati. Duhovnik je prišlo pozneje. Krepko. Veš, po moje moraš, vsake stvari se moraš bati, ne, ko jo začeneš, ko greš na novo. Ne zaradi tega, da bi, ko bom rekel, da te panika zagrabila, ne, da ne bi nič naredil, ampak preprosto zaradi tega, ker je neumno skočiti v vodo, če ne znaš plavati. To pomeni, spoštovati je treba tisto, česar ne poznaš, ne, in dokler se ne naučim plavati, pač vode ne poznam in se jo, ne bom rekel, da se jo moram izogibati, ampak, prvo jo moram spoznati, ne, potem lahko šele grem naprej, in če se neumno, brezglavo vržeš v nekaj notri, to ni dobro. To ni dobro zate, pa ne za druge. Če bi dal asociacije ali pa ene take, to se pravi ene druge pojme zraven, bi zagotovo dal veselje, vzgoja, mladi, druženje, ampak na prvo mesto zagotovo veselje. Najboljši del mi je to, da smeš biti med mladimi. To se pravi, da smem biti skupaj z njimi. To se pravi, da smem deliti z njimi, njihovo in svoje življenje. Enostavno, da imam ta privilegij, da sem na neki način vključen dejansko v njihovo sredino. Ljubeznivost. Samo to, čisto nič drugega. Ljubeznivost, kar pomeni sprejeti mladega takšnega, kot je, pa mu kazati pot, kaj lahko iz tistega kapitala, ki ga ima, iz tistih talentov, ki jih ima, kaj lahko napravi. Ampak to ne moraš narediti to in to, jaz vem, zakaj je zate dobro, ampak skupaj z njim iskati ali pa pomagati mu tisto, v to smer lahko razvijaš, v to smer vidim, da imaš talent. In jaz mislim, da je Don Bosco to na fantastičen način pokazal, in če bi znal jaz to narediti tako izvirno, tako ustvarjalno, majčkeno, približno tako kot on, aleluja. Odvisno od tega, kdo jih pozna, torej, kako blizu smo si, ne, ali pa kako daleč so. Najbolj gotovo največji predsodek do salezijancev ali do česarkoli je to, da smo redovniki, je to, da smo duhovniki, je to, da smo cerkev, ne, kakorkoli že rečeš, to zagotovo med tistimi, ki nič ne poznajo. Med tistimi, ki poznajo malo, mogoče je največji predsodek to, da smo, kljub temu, da smo dokaj normalni, še vedno cerkveni. In med onimi ta zadnjimi, če lahko rečem, s katerimi smo, s katerimi živimo, s katerimi, ne vem, ustvarjamo to, kar ustvarjamo, pa dvomim, da imajo kakšen predsodek. Mogoče prej tega, da smo, ne bom rekel, da smo premalo cerkveni, ampak da smo vse drugo prej kot pa klerikalni. Po moje vsak ima rad mlade, vsak ima rad
Vsak ima rad vzgojo, vsak ima rad izzive, ki jih predstavlja vsaka nova generacija, ki jih predstavljajo mladi, ki jih postavljajo pred mene kot odraslega, pred mene kot, ne vem, kaj lahko naredimo, kaj lahko napravimo skupaj, v katero smer lahko zaplujemo, v katero smer se lahko obrnemo skupaj. Po moje je to tisti največji izziv, največja naloga, ki jo lahko poskušamo reševati skupaj kot del življenja mojega in njegovega. Mogoče ga pa nimam. Da je kar potrebno biti. Da pač, če hočeš biti nekaj, ko bom rekel, takega pofejkanga, nekaj, kar ni originalno, nekaj, kar je tako kot drugi, potem bodi nekaj drugega. Potem pač nisi, ne smeš biti pri Salezijancih. Pri Salezijancih, po mojem, moraš biti to, kar si, s tistimi talenti, s katerimi si, katere imaš in z njimi narediti, to se pravi, z njimi narediti nekaj. Pač nekdo bo dober motivator, drug bo pa, ne vem, bo pa mogoče dober nekje v enem ozadju, nekje v tistem, ki zna drugega postaviti v ospredje in tako naprej. Tako da ni recepta, kaj moraš narediti ali pa česa se moraš bati. Jaz mislim, da to, kar Jezus reče, pač moja milost ti je dovolj, kaj bi še rabil več drugega. Drugo pride tako, zraven.